Evo, mislim, skoro svako tekmo, ne vem, na softball razbije s temi trojkami, spet je tri, mislim, da tri trojke zapored, no. V ključnih trenutkih, ki se je delala razlika. Drugač pa, mislim, da, da nismo dali tizga, kar bi pač lahko. Odigrali smo nekem krču, se je videl, da nismo odigrali tisto pač, kar bi lahko, tako da, kaj če nečeš, Olimpija na koncu služila zmagal. Kaj bi lahko preveslo, da je ta krč sploh nastaje, to dvorano Stožice, mogoče ljubljanska publika, ali pritisk? Ma ne vem, mislim, mi te nismo, mi smo sušili lahko sproščenju tekmo, mi smo že velik posel naredili, završiti na Final Four. Nismo še izbeli zastavo, tudi to tekmo, se pravim, mi smo probali to vse od sebe, se pravim, kar se rekel, bili smo v nekem krču, ne bi znal povedati zakaj, no, tako da, evo, na koncu skupaj je bilo. Kako se zdaj pobrati in nadaljevati pot v Belgiji, čaka vas Final Four Euro Challenger? Inače, evo, zdaj imamo še, bomo nadaljevali še enkrat, da igramo, pa zdaj imamo še z Olimpijo, tudi pomembna tekma, glede prednost domačega terena. V končnici, drugač pa se pravim, evo, čim bolj se bomo probali propraviti v Belgijo in prijeti se pravim v finale, mislim, da je realnost in tudi potem v finale presenetno.